Na gimnaziji Slovenske Konjice je od 15. do 21. aprila 2018 potekala dijaška izmenjava preko evropskega programa Erasmus+. V sklopu dvoletnega projekta Safe Netizens EU so se gimnazijci z petih evropskih gimnazij skupaj s Koniško, še iz Madžarske, Španske, Italijanske in Finske, ukvarjali z 9 elementi nekega digitalnega državljanstva, od komunikacije, varnosti, dostopnosti, trženja, vse do aktualne zakonodaje. Mladi se zavedajo pomembnosti razširjanja njihovega dela in prizadevanj in ker vedo, kako je za izvedbo takšnih projektov potrebna podpora lokalne skupnosti, so koordinatorji in učitelji v ponedeljek 16. aprila 2018 obiskali župana občine Slovenske Konjice Mirana Gorinčka. V projektu so udeleženi še dijaki iz dveh prijateljskih mest, Saza Lombate na Madžarskem in Tolfe v Italiji, kar še dodatno daje kvaliteto pri povezovanju na različnih področjih. V aprilskem delovnem tednu so dijaki z osnovno temo digitalno državljanstvo in neželjena vedenja na spletu, poleg spoznavanja lokalnega okolja in Slovenije in nabiranja družabnih medkulturnih izkušenj, ustvarili seznam pravil pametne rabe interneta, posneli kratke predstavitvene filme kot študije primera cyberbullinga, spoznali možnosti digitalnega ustvarjanja v labu in združno narisali likovno delo Digitalni jaz.